Derbi 24. kroga med Koprom in Mariborom se je v Ljudskem vrtu končal neodločeno 2-2. Koprčani tako ohranjajo pred vijoličastimi 5 točk prednosti. V taboru aktualnih državnih prvakov poudarjajo, da prvenstvo še zdaleč ni odločeno. Tako kot sem rekel, pred tekmo Koper niti slučajno še ni prvak, tako da tekem je še veliko in nam je ta prva zdaj naslednja zelo pomembna. In ne mislim, da bo bilo katero od teh 12 tekem lažja, kot je bila ta danes. Jasno je, da je proti tako izkušeni ekipi, kot je Koper, težko priti do gola, vendar smo kar nekajkrat prišli celo v par sekundah parka, tako da je gol visel v zraku, nažalost nismo zadeli. Tako rekoč eno uro smo igrali z igralcem več, imeli več priložnosti kot nasprotnik in tako da v tem trenutku pogrešamo te pike. Moram pa reči, da je bila tekma izredno nervozna, z veliko prekinitvami. Nasprotnik je znal umiriti naš tempo s tem, ko je nenehno protestiral pri sodniku, se kregal z našimi navijači in to je ubilo ritem, tako da smo imeli kar nekaj težav najti pot do njihovega gola. Dva gola smo prejeli v obrambi, res škoda, ampak to se pač dogaja v nogometu. Glede tekme pa pač imeli smo igralce več, skoraj en polčas, to bi mogli pač izkoristiti, ampak nekako nam igra ni stekla, kot bi mogla. Koper je ena izkušena ekipa, pač, ki ne zna igrati na rezultati in škoda, pač imeli smo eno lepo priložnost, da bi se še bolj približali Kopru. Po tistem rdečem kartonu smo dobili pač neka krila, smo mislili, da bomo seveda zmagali tole tekmo, vendar na koncu, tako kot sem rekel, smo lahko zadovoljni s tole piko. Mi se ne bomo predali do zadnjega kola in seveda upamo na državnega prvaka. Ne moremo tekme zgubiti, ne? To se nam je tudi danes obrestovalo z igralcem manj, kar mislim, da je bila sporna situacija pri izključitvi, kajti Kovačević ima čisto krvavljen gležen pri tej situaciji, tako da mislim, da tu je mogoče sodnik pretirano dosodil drugi rumeni karton in še enkrat rečem, bili smo pod nekim pritiskom po izključitvi, obramba je zdržala vse pritiske dobre ekipe Maribora in čeprav na koncu, ko smo že opazili in videli, bi lahko prišli tudi do vseh 3 točk. Nam se že na dosti tekem dogajalo tudi na prijateljskih v tem prvenstvu, da smo odigrali z 10 igralci in tu smo tudi pokazali svojo kvaliteto, ker smo zmagali in tudi prišli do pozitivnega rezultata, kakor tudi danes. Ja, jaz mislim, da je bila tekma pravi derbi, bilo je vsega, izključitve, goli, napeto do 93-94 minute, tako da. Jaz mislim, da so lahko gledalci uživali in mi smo prišli po točko ali pa po 3 in mi smo svoj cilj dosegli. Prvenstvo je še dolgo, je še 12 tekem, tako da, se pravi, mi smo obranili razliko pred jesenskim delom, tako kot je bilo v jesen in se pravi, mi moramo gledati iz tekme v tekmo, ampak mi smo tisti, ki nas morajo loviti, tako da. Maribor je zelo nevarna ekipa in sem prepričan, da bo do zadnjih kol zelo napeto. Časa za počitek praktično ni. Mariborčane čaka že v sredo ob 17. uri tekma v Celju, Koprčani pa doma gostijo 5. uvrščeno Olimpijo.